Dodana kakovost Slovenije je nastala na podlagi potrebe tako pridelovalcev in predelovalcev, kot na podlagi potrebe potrošnikov. Kajti potrošniki vedno bolj želijo kakovostno hrano, pomembno je tudi poreklo in sami pridelovalci in predelovalci so pa na ta način želeli zaščititi višjo kakovost slovenskega mleka in mlečnih izdelkov in s tem so ti izdelki tudi bolj prepoznavni. Slovenski pridelovalci in predelovalci mleka so se odločili za vstop v to shemo in sicer zato, ker so želeli zaščititi višjo kakovost slovenskega mleka in mlečnih izdelkov in utrditi zaupanje slovenskega potrošnika v to hrano. V to shemo lahko vstopijo vsi tisti, ki pač izpolnjujejo pogoje te specifikacije in to so trije ključni pogoji, torej mikrobiološka kakovost mleka, svežina tega mleka in pa tudi 100% pridelava in predelava v Sloveniji. Prednost je gotovo ta, da je pač njihova kakovost bolj prepoznana pri potrošnikih, na nek način bolj zaščitena. In gotovo se bo to v prihodnosti pokazalo tudi pri višjem tržnem deležu samih prodanih slovenskih izdelkov v Sloveniji.